vsi tukaj zbrani, je že kdo slišal za zgodbo o svetem meču pravice? Prav nihče še ni slišal za zgodbo o malem Aviku. No, jaz, Percival, pa sem bil tam in zgodbo zelo dobro poznam. Pa kar začnimo. Pred davnimi časi, ko je bila zemlja še pusta in hladna, sta se v jami združila Bog neba in boginja zemlje. Nihče ne ve, kje leži ta skrivnostna jama. Bogova sta v jamo položila dečka in deklico in tako se je začel širiti človeški rod. V znak zahvale so prebivalci darovali največje dragocenosti na najdaljši dan v letu. Okrog jame so začela nastajati naselja, zaščitena z obzidjem, ki je varovalo prebivalce pred nevarnostmi zunanjega sveta. Tako je nastal prvi kaštelir. V kaštelirju sta se rodila dvojčka. Starši so jo vzgajali v rivalska dečka. Ker so se kaštelani preveč ukvarjali z njunimi prepiri, so pozabili na darovanje v jami. S tem so razjezili Boga neba. Podaril bom vse, kar sem vam podaril, nehvaležneža, ves kaštelir zmelil prah, le jamo vam pustimo opomin. Dvojčka dobita vsak svoj kaštelir, eden medvedjega, drugi jelenjega in za večno bosta živela v sovraštvu. Sveta jama pa bo odslej imenovana Kačja jama. Njo naj se zateče le, kdor si upa. Tam ga bo čakal sveti meč pravice, ki bo vsakemu obiskovalcu sodil po mili volji. Noč in dan pa ga bo stražila Kača. V medvedjem kaštelirju se je rodil deček s čisto posebnim očesom. Kot bi mu čez polovico očesa narisali mavrico. Mavrica pomeni božjo milost in obet miru. Dečku so dali ime Aviko. V medvedjem kaštelirju so praznovali 3 dni in 3 noči. A že kmalu se je zgodilo, kar so kaštelani najmanj pričakovali. Poglavar medvedjega kaštelirja Magapl se je s svojimi bojevniki odpravil na lov. Na poti do Kačje jame so naleteli na poglavarja jelenjega kaštelirja Fervaloka, ki je imel zle namene. Izzival je boj s pomočjo prevaranta Volta. Ta je Magapl zadal usodni ubod v hrbet, ne da bi kdo od navzočih to opazil. Fervalok je to priložnost izkoristil,
dokončal boj in premagal Avikovega očeta. Takrat se je v hipu stemnilo in udarila je strela. Kakršne človeško oko še ni videlo. Konjeniki so odjezdili nazaj v Jeleni Kaštelir. Magapelj pa je v zadnjih izdihljajih uspel povedati, da boj ni bil pošten. Premagan je bil zahrbtno. Njegova žena, Oplika in prebivalci Medvedjega Kaštelirja so žalovali in potrpežljivo čakali, da novi poglavar, Aviko, odraste in se maščuje za očetovo smrt. Nekega poletnega jutra, ko je bil Aviko še majhen deček, sta se z materjo odpravila v gozd, ki se je raztegal vse do Kačje jame. Na poti sta nabirala gobe, pripeličje jajca, zobala sladke jagode in se veselila toplega poletnega dne. Ko sta prišla do roba kaštelirskega ozemlja, mu je mati povedala za jamo, pred katero je bil oče umorjen, in mu okrog vratu nadela očetov amulet v podobi psa. Takrat se je pojavil ogromen merjasec. Mati je zaščitila Avika in mu zakričala: "Pa, zbeži daleč proč!" Deček je v joku bežal vse do noči. Zatekel se je v jamo in v joku zaspal. Kača pa se je le zvila v klobčič in opazovala objokanega dečka. Ob zori je dečka prebudila vesela pesem. Pred jamo je stala mala, temnolasa deklica Dita, ki je prestrašenemu Aviku ponudila roko in ga odpeljala domov v Jeleni Kaštelir. Aviko je bil star šele 2 leti. Govoril je malo in nerazločno. Zato je sebe imenoval Iko. Ko ga je Ditina mati vzela za svojega, se je počutil varovanega in je kaj kmalu pozabil, od kod prihaja. Aviko je odraščal in se razvil v ljubeznivega
vendar odločnega in hrabrega mladeniča. V Jelenem Kaštelirju je bil priljubljen in je vsem prirasel k srcu. Vsem, razen Ditinemu očetu, Fervaloku. Sprva si je želel pridobiti njegovo pozornost, vendar ga je Fervalok zaničeval, ne da bi vedel, kdo je Aviko in odkot prihaja. Odraščala je tudi Dita in prijateljevala je z Avikom. Nekega dne pa ji je oče povedal, da jo je obljubil svojemu najzvestejšemu človeku, Voltu. Ob misli, da bo svoje življenje preživljala z Voltom, se je Diti stemnilo pred očmi. Ko je Aviko odrasel, se je vsakih nekaj dni odpravil na trgovanje proti morju. V Kaštelir je prinašal sol, iz Kaštelirja pa kože, lončeno posodo in bronasto orodje. Jutri spet odrinam proti morju, je Aviko rekel Diti. Ne boj mi šla. Ob Ditini želji je Aviku poskočilo srce. Še pred zoro sta se odpravila na pot. Ustavila sta se v Kaštelirju nad morjem, kjer sta obiskala bogato založeno tržnico, kakršne Dita še nikoli ni videla. V oči je padla sponka v obliki trovprege, ampak Aviko je to opazil in je po uspešnem trgovanju na skrivaj kupil občudovano sponko, s katero je želel presenetiti dekle, za katerim mu je potihem bilo srce. Ko sta se vračala v Jeleni Kaštelir, ju je pot vodila mimo kačje jame. Tam sta se odločila prenočiti. Ko sta v tesnem objemu že skoraj zaspala, sta zaslišala neznane glasove. Ujela sta pogovor konjenikov, ki so imeli namero, da napadejo oba Kaštelirja, Medvedjega in Jelenjega. Počakala sta, da so neznani jezdici zaspali in se spretno odkradla domov, da opozorita Kaštelane. V Jelenem Kaštelirju sta zagnala vik in krik. Vsi so bili pokonci
razen Fervaloka. Kaštelani pred jamo ponočujejo konjeniki, ki nas bodo zarana napadli. Napadli pa ne bodo samo nas, temveč tudi sosednji medvedi Kaštelir. Naše sovražnike je zatonelo iz množice. Da, naše sovražnike, vendar le s skupnimi močmi se lahko upremo napadalcem. Ste z mano? Med potjo v medvedi Kaštelir je Aviko prišel do kačje jame. Opogumil se je in ob mesečevi svetlobi vstopil v jamo. Sredi jame je zagledal mogočen bronast meč, okrog meča pa belo kačo. Ta pa se mu je umaknila, kajti v Avikovi duši ni bilo hudobije. Tako je lahko posegel po meču in z mečem v rokah nadaljeval pot v medvedi Kaštelir, kjer so vsi že globoko spali. Tam je našel poglavarjevo hišo. Iz nje pa na veliko začudenje izstopila ženska s črno prevezo čez obraz. Povedal ji je, od kod prihaja in da bodo razbojniki napadli oba Kaštelirja. Samo združeni se bodo lahko uprli napadalcem. Vendar ga ona ni več poslušala, kajti ob moževi smrti se je zaprisegla, da raje umre, kot če kdaj pogleda Magaplovemu morilcu v oči. V isti sapi se je oplika zagnala proti Aviku, zagrabila ga je za vrat in obstala, kajti v rokah se je zasvetil amulet v podobi psa. Amulet njenega moža, ki ga je nekoč podarila sinu. Hitro je posegla po bakli in posvetila fantu v obraz. V očeh mu je zažarela mavrica. Oplika je prepoznala svojega sina in mu presrečna povedala celo zgodbo. Aviko je v srcu začutil, da pred njim stoji njegova mati, padel je v objem in jo prosil za pomoč. Oplika je brez premišljevanja zbrala svoje konjenike in odjezdili so proti kačji jami. Tam sta moči združila oba Kaštelirja in tako so premagali razbojnike. Ob zmagi se je zaslišal glas Boga. Danes sta mati in sin premagala zlo. Povezala sta sprta Kaštelirja in izbrisala mojo večstoletno jezo. Aviko, imej moj meč, zaslužil si ga.
Oplika je velela sinu, naj se vrne nazaj v Jeleni Kaštelir, kajti tamkajšnji poglavar je morilec njegovega očeta. Ker pa je Aviko, Magaplov sin, mu pripada tudi oblast v Medvedjem Kaštelirju. Medvedji Kaštelir ima njegovo oblast in z njim bodo lahko zažareli. Oplika mu je rekla, ti boš prinesel nekaj boljšega. Prinesel boš pravico in z njo bosta zavladala mir in ljubezen. Ob vrnitvi v Jeleni Kaštelir so prebivalci zahtevali izgon Fervaloka in izrazili željo, da za poglavarja postavijo Avika. Takrat je Fervalok pokazal na Volta kot glavnega krivca za Magaplovo smrt. Padel je na kolena, prosil odpuščanja in obljubil, da bo vse presežke svoje zemlje delil z ostalimi. Aviko je po kratkem razmisleku presodil in sprejel njegov predlog. Poklical je svečenika, ki je z vrčem vode polil Fervalokovo sklonjeno glavo in ga s tem očistil zla. Na kolena je padel tudi Volto, vendar je Aviko velel, da ga izžene iz Kaštelirja. Glavarjeva odločitev je bila dokončna. Največje presenečenje pa je Avika čakalo na koncu. Ko je bilo pravici zadoščeno, je pred njega stopila Ditina mati in mu v znak sprave ponudila hčerkino roko. Dita je sramežljivo, vendar z nedvomnim nasmeškom prikimala. Aviko ji je podaril zaponko s konjsko vprego, ki jo je kupil skrivaj na sejmu in ji obljubil srečo, blaginjo in mir med obema Kaštelirjema. Zgodba se zaključuje s poroko, Avika in Dite slavili pa niso le poroke, temveč tudi mir med sprtima stranema, ki sta uničili vsaka svoj meč in ga darovali v gomilo pred kačjo jamo. En meč pa je vendarle ostal za vselej. Sveti meč pravice!
Dober večer, evo, še en aplavz odličnim izvajalcem. Yes, bravo. Evo, to mi deli. Zdaj, ko vidim, da ste že malo takle, bom rekel, razigrani in pripravljeni, to smo imeli prav zaradi tega, da se pripravi vse ljudi, poslušalce, da z nami bobnajo. Ostanite na svojih mestih oziroma se usedite na te klopi, zdaj dobite bobna, šovkala in zdaj boste videli, kako bi ples Meča pravice izgledal, če bi bili vi glasbeniki. Čez 5 minut začnemo. Ne verjamem, isto je.
prah, čarobni prah, prosim. Pravlični prah. Samo v oči gre. To je kovanko, če gre za ankoga, tako. Ker te delotirajo. Astrid, če bo kovanko, Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Lepo pozdravljeni na ta čudovit večer, ko praznujemo pravzaprav optimizem, ko praznujemo to, da je lahko svetlejše bolj močno temnejšega in ko praznujemo to, da smo lahko veseli, da smo. Mnogo kateri ne morejo biti veseli, da so. Mi smo toliko bolj veseli in danes ne bomo delali nič posebnega. Danes bomo uživali v igranju, za katerega velja eno samo pravilo. Nič ni narobe. Se strinjamo? Če se strinjamo, zaropotajmo. Dajmo! V začetku je bil hrup. Iz hrupa je nastal ritem. In iz ritma je nastalo vse ostalo. V Sibiriji je živel šaman, njihov prvi šaman, ki je imel takšno moč, da niso mogli verjeti, da jo sploh ima.
Govorili so, da je celo mrtve duše uspel poslati nazaj na zemljo. Tole pa ni bilo všeč Bogu podzemlja, Bogu smrti. Kako lahko on to naredi? Zato se je pritožil Bogu nebes, Bogu svetlobe, da naj nekaj naredi. No, svetli Bog ni vedel, kako naj preizkusi tega šamana, tako močnega šamana, da uspe tudi mrtve obuditi in jih pripeljati nazaj na zemljo. Zato je naredil preizkus. Ukradel je dušo nekega človeka, jo zaprl v steklenico in steklenico zaprl s svojim prstom. Da vidimo, kaj bo pa zdaj. Šaman je iskal dušo po vseh kotih sveta. Po vseh gorah, po vseh prelazih, po vseh jezerih, po vseh morjih. Šel je iskat tudi v podzemlje, pa je ni našel. Potem je odšel svetlemu Bogu in takoj vedel, v katerem grmu tiči zajec. Ampak šaman ne bi bil šaman, če ne bi naredil nekaj izjemnega. Šaman se je spremenil v oso. Šel je do svetlega Boga in ga pičil v čelo. In ker je to seveda zelo zabolelo, je svetli Bog potegnil prst steklenice, se pokril oziroma odgnal oso. V tem trenutku pa je šaman skočil v steklenico in vzel dušo in jo odnesel nazaj. Ko je svetli Bog videl, kako ga je ukanil, ga je to močno razjezilo. Videl je drveti šamana na velikem bobnu, kajti šamani uporabljajo boben za svoje potovanje, in za njim poslal strele
dve koži. Je od strelje se razpolovil in nastal je šamanski boben, ki ima samo eno okno. Od zdaj veste, zakaj imajo šamani samo polovično moč in zakaj ima njihov boben samo eno okno. Vse vesolje se vrti v ritmu, vsa dejanja so narejena v ritmu in tudi mi živimo v ritmu. Rasturajo tule. Čekaj malo, zdaj imam hitrej. Še ga digrikja puka pa. Hvala lepa. Ste slišali?
da ni težko igrati tokana, ne da ne? Ha? Tokala so dejansko inštrument naših prednikov in ko raziskujemo preteklost, torej ko raziskujemo pradavnino, naletimo na mnoga pričevanja oziroma vse ostanke, ki pravijo, da so ljudje že iz pradavnine se sporazumevali s pomočjo ritma. Najprej seveda s pomočjo kamna, ki je tako povezan s tem krajem, in seveda tudi za obredje. Seveda je pa glasba lahko tudi kaj več, sploh če jo igramo s tem, da se zavedamo, da jo igramo. Tisti, ki imate ropotulje, lahko vidim. Tisti, ki imate ropotulje, igrate.
prav neverjetno, kako hitro človek pade v glasbo, ne da? Res ni tako težko. Tisti, ki ste se učili, seveda mogoče violine ali klavir je bilo malo težje. Nam tukajcev sploh ni tako težko. Tole rešim, takole, okej. Da pa lahko zaključimo našo zadevo malo bolj sveže, malo bolj energično, bomo naredili eno prav posebno igro za to posebno noč. Vsak bo zaigral tisto, kar želi. Začeli bomo tak in bomo šli po vrsti, vsak se pridruži in igra, kar želi. Kar nekaj grema, nekaj hitrega.
ker se bliža nov dan. Se moram pripraviti na njega. Hvala lepa, da ste bili z nami, da ste bili tukaj, da ste bili prisotni, da ste bobnali za nek nov dan, za neko novo energijo. Upam, da vam jutrišnji dan zaživi malo drugače, z daljšim dnevom, z več topline, pa ne topline sonca, ampak tudi topline sočloveka. Hvala lepa, kar odložite tokala in se vidimo naslednjič. Aha.